Dan, bodna sredic, demokracija. Glede, ali podpirate zakon o obveznem testiranju na droge javnih funkcionarjev, to je eno vprašanje. In drugo, direktno, ali vi jemljete pomirjevalo, poživljiva ali droge? Torej, iz vašega uredništva sem že prejel željo, da bi opravil test. In kot veste, sem odgovoril, da sem načelno to pripravljen storiti. Rad bi le prej vedel, do kje sežejo po vašem mnenju meje zasebnosti, koliko testov bom moral opraviti, da bom zadostil radovednosti javnosti, na kateri točki bom rekel, zdaj je pa mogoče dovolj in boste vi sklepali, da je to kazus belli za kakšne neutemeljene obtožbe. Tako da nimam nič proti temu, nikoli nisem, ne jemljem in tudi ne nameravam jemati nobenih prepovedanih substancij.